Evropska unija in Egipt sta podpisala kar 7,4 milijarde evrov vreden dogovor, katerega namen je poleg reševanja vprašanj povezanih z energenti tudi zajezitev toka ilegalnih migracij. Predsednici Evropske komisije Ursuli von der Leyen so se v Kairu pridružili še voditelji Avstrije, Belgije, Cipra, Grčije in Italije. Kot pojasnjuje von der Leyenova, sporazum vključuje 5 milijard evrov posojil v 4 letih, 1,8 milijarde evrov naložb in več 100 milijonov evrov sredstev za dvostranske projekte. S podpisom naše skupne izjave o strateškem in celovitem partnerstvu danes obeležujemo zgodovinski mejnik. Strateškim partnerstvom se bo predvidoma povečala dobava plina in drugih energentov v Evropo, kar bo regiji omogočilo, da zmanjša svojo odvisnost od ruskega izvoza. Glede na politično in gospodarsko težo Egipta ter njegovo strateško lego v zelo nemirnem delu sveta, se bo pomen naših odnosov sčasoma le še povečal. Izjemno pomembni bodo tudi projekti na področju migracij, boja proti terorizmu in vzdrževanja varnosti na mejah. V Egiptu, ki si deli kopensko mejo z Libijo, Sudanom, Izraelom in Gazo, po podatkih Združenih narodov trenutno živi okoli 9 milijonov migrantov in beguncev, med katerimi je okoli 4 milijone Sudancev in 1,5 milijona Sircev. Predsednica Evropske komisije se je ob tem zato dotaknila še konflikta med Gazo in Izraelom, ob čemer je izrazila globoko zaskrbljenost zaradi trenutnih razmer v regiji. Seveda ti pogovori potekajo v času globoke krize. Vsi smo zelo zaskrbljeni zaradi vojne v Gazi in katastrofalne humanitarne situacije, ki se odvija. Gaza se sooča z lakoto, česar ne moremo sprejeti. Ključno je, da čim prej pridemo do dogovora o prekinitvi ognja, da osvobodimo talce in omogočimo, da Gaza doseže več humanitarne pomoči. That frees the hostages and allows more humanitarian aid to reach Gaza. Podobne dogovore glede migracije Evropska unija v preteklosti dosegla že z Libijo, Tunizijo in Mauretanijo. Podatki Evropske agencije za mejno in obalno stražo sicer kažejo, da je po nevarni morski poti v Evropo lani prispelo skoraj 158 tisoč migrantov. Čeprav egiptovske oblasti poudarjajo, da čolni z migranti že več let niso izpluli iz egiptovskih pristanišč, pa mnogi egipčani in tudi državljani drugih držav v Evropo še vedno prispejo po omenjeni poti.